Pa ni tako težko, ne? Vprašanja kot so, a ti je fajn, a nadaljujeva, a greva bolj počas. Mislim, to so normalna vprašanja v vsakem odnosu, zakaj ne v tem? Mislim, jaz v bistvu sploh ne morem verjeti, da se v tem stoletju, v tem tisočletju še pogovarjamo o tem. Samo ja pomeni ja.